Jaz mislim, da mladi danes se veliko bolj počutijo evropski državljani, kot so se prejšnje generacije Slovenk in Slovencev, pa tudi Evropejcev. Tudi zame lahko govorim. Ne. Ko sem bil majhen, še ni bilo Evropske unije v Sloveniji in še ni bilo vseh priložnosti, ki jih danes mladi imamo. To je recimo tudi Erasmus+, ki je zagotovil že več kot 3 milijonom mladih možnost, da so šli na izmenjavo izobraževanja in študij v eno drugo državo Evropske unije ali pa celo izven Evropske unije. V naslednjih 6 letih načrtujemo, da bo še 4 milijone mladih lahko prav zaradi tega programa Erasmus+ dobilo priložnost in izkušenj in izobraževanja v eni drugi državi EU. To je en tak zelo pomemben prispevek k temu, da se mladi gredo ven iz svojega kotička in začnejo razmišljati in gledati skozi oči tudi svojih kolegov po Evropi, vidijo, kako oni gledajo na stvari, vidijo drugačen pogled, hkrati pa da se začnejo tudi zavedati, da smo si med sabo zelo podobni, da imamo podobne probleme, da nas skrbijo zelo podobne stvari in zaradi tega se čutijo med sabo bolj povezani. Tako da mislim, da je pot sodelovanja v Evropi, povezovanja med evropskimi državami članicami in investiranja v mlade na tak način, kot se to dogaja recimo s programom Erasmus+, Jamstvo za mlade in ostalimi programi podobnimi, ta pravi način, ne pa zapiranje meja, zato da bomo lahko med sabo še bolj povezani in se bomo čutili neki evropski državljani, poleg tega, da smo Slovenci, pa Štajerci, pa Dolenjci, kar seveda ne izključuje tega. Jaz mislim, da je zelo pomembno, da so mladi danes proaktivni. Tudi sam sem to izkusil. Ko sem končeval študij, sem pisal na več kot 400 e-mail naslovov in vprašal za nasvet. Mislim, da en tak zelo dober način je, da vprašaš tiste, ki so na področjih, ki se tebi zdi, da bi tebe zanimale, za nasvet. Kaj bi vi meni svetovali, ker sem mlad, končujem študij, pa me te stvari zanimajo, ki jih vi delate, kaj bi vi rekli, kam ne jaz se usmerim danes? In ti ljudje, ki so v neki industriji ali pa na nekem področju delajo, bodo to vedeli. Mogoče te bodo zelo zaposlili. Jaz sem tudi na tak način prišel do službe v Evropskem parlamentu. Se pravi, sem nekako pritegnil pozornost in mislim, da s tem proaktivnim pristopom lahko pritegneš pozornost. Mogoče kaj organiziraš. Mogoče, ne vem, če se ti zdi, da je pomembno zaščititi živali, organiziraš kakšno tiskovno konferenco ali pa napišeš kakšno izjavo na to temo, pa pritegneš pozornost tako organizacij, ki se s tem področjem ukvarjajo, kot politikov, ki jih mogoče to zanima in tako naprej. Se pravi, veliko je načinov, ključno je, da ni ene poti danes, ampak je treba biti proaktiven. In če si proaktiven, pa če se potrudiš razvijati svoje sposobnosti, potem lahko uspeš.